V oddaji Ambienti se ukvarjamo z vplivom prostora na človeka, danes pa smo pri strokovnjakih za svetlobo v podjetju Zumtobel. Z nami je gospod Alan Dornik, ki nam bo povedal, kakšen vpliv pa ima svetloba na človeka. Kakšen vpliv ima torej svetloba na človeka? Svetloba je zelo pomemben dejavnik, ker zelo vpliva na počutje, zelo vpliva na produktivnost zaposlenih, zato smo v našem podjetju poudarili zelo veliko skrb na to, kako bi dosegli čim bolj optimalno svetlobo. In to ste dosegli preko nekih študij najbrž? To smo vedno z nekimi priznanimi tujimi inštituti skupaj izvajali študije, zato da bi bili rezultati čim bolj verodostojni in čim boljši rezultati. Ena zanimiva študija je bila opravljena z vaše strani. Bi povedali kaj več? Ja, študijo smo opravljali v bistvu na Picassovih slikah. Tam smo merili tako imenovan Damage Potential Index. Ravno tako z enim nemškim inštitutom smo potem razvijali tehnologijo merjenja, koliko časa in na kakšen način smejo biti izpostavljene slike svetlobi, se pravi, koliko časa na dan sploh smejo ljudje te slike hoditi gledati. Ko imamo mi neke smernice, da to mora biti 500 luksov, smo ugotovili, da če je osvetljenost do 800 luksov, kar je veliko več, kot je to, in da če imamo svetlobo oziroma če imamo vire svetlobe, ki niso samo direktni iz stropa, ampak da so svetilke spuščene in da imajo direktno in indirektno komponento, zelo, zelo pozitivno vplivajo tako na učinkovitost zaposlenih, kot na njihovo počutje, kot na zdravje, kot na veliko teh faktorjev. Torej, svetloba ima kar velik vpliv, bolj kot si mislimo, recimo. Svetloba ima zelo velik vpliv in če temu, kar sem prej naštel, dodamo še dinamiko svetlobe, ko spreminjamo svetlobi temperaturo od 3000 do 6000 kelvinov tekom celotnega dneva, mi lahko vplivamo na to, da mi vplivamo na človeški bioritem in s tem dodatno povečujemo učinkovitost zaposlenih. Po drugi strani pa se na ta način zmanjšuje izčrpanost na koncu dneva, kar je vedno rezultat potem boljši rezultati podjetja. Torej lahko dosežemo svetlobo, da delavec ni utrujen in da je bolj učinkovit. Točno tako. Svetlobo lahko nekako sledimo naravi, ko se temperatura svetlobe, ki jo imamo zunaj, spreminja tokom dneva od te hladne, ko nas prebuja, pa do večera, ko je toplejša barva, se pravi 3000, 2700 kelvinov, 2000 kelvinov, ko nas umirja in pripravlja na spanje. Se pravi, ko pridemo po kosilu spet na delovni prostor in se nam spi, kaj naredimo? Takrat dvignemo, če imamo seveda taka svetila, se po programu dvigne temperatura na 6000 kelvinov, kar ponovno sproži proces prebujanja. V kakšnih prostorih bi se dalo uporabiti to svetlobo? Na kakšnih objektih ste že delali? No, naše reference so kar široke. Pojavljamo se tako v trgovskih centrih, v trgovinah, tako v avtosalonih, v bolnicah, v šolah, kjer nam tudi pomenijo, šole so nam kar velik delež, poslovne stavbe, normalno, kar smo se pogovarjali. Se pa pojavljamo v zadnjem času tudi v individualnih privatnih hišah. A se velikokrat zgodi, da pridejo k vam investitorji in rečejo, želel bi si čim boljše delovne pogoje za svoje uslužbence? Lep primer je objekt, ki smo ga nazadnje delali, zelo modern, ko je gospod Pirnar prišel do nas s svojim elektroprojektantom in izrecno zahteval, da želi imeti najboljšo možno LED razsvetljavo, ker je za njega zelo pomembno, da imajo njegovi zaposleni optimalne delovne pogoje. In to nas je v bistvu zelo razveselilo, ker ta pojav niti ni tako pogost, kakor bi si želeli, da bi bil. Podjetje se imenuje Zumtobel Group. Kaj se vse skriva pod to besedo Group? Group pomeni, da smo grupacija. Zumtobel Group je multibrand. Mi imamo v sklopu naše blagovne znamke 4 tako imenovane lighting brande, Zumtobel, ki je kot premium brand, potem imamo Toran, ki je performance brand, AC/DC,
ki so ravno tako zelo premium brand, ampak usmerjen v hotele, v fasade, v ozko specifično področje. In ne nazadnje je naša četrta blagovna znamka Tridonic, ki pa skrbi za proizvodnjo elektronskih komponent. Bi pa želel tudi izpostaviti, da so premium kvaliteta, modern dizajn, 5-letna garancija tudi ključni elementi za uspešnost našega podjetja.